Enkrat sem pri Fruštke zvedel, da moram biti čez 2 ure v Mariboru. Brat Joška je bil že tam. Jaz seveda Maribora ne poznam, nekom center sem mogel iti. Že po poti sem se odločil, da bo najbolj sigurno in najbolj hitro zame, da parkiram pri Svetem Jožefu, tam, ko so vaše brate doma. In sem po poti molil, celo pot, da naj Bog me reši, da naj me pošlje neko rešitev in Marija in Sveti Duh, Sveti Jožef, skratka vse svetnike. Da bi prišel pravočasno tja. Ko sem parkiral, ko sem avto zaklenil, je bilo 10 minut, mogel sem pa še v center priti. Molim, zdrave Marije, grem po poti dole, kaj proti Dravi, tako za enim koščkom očesa vidim en bicikl tam parkiran. Tako sem mislil, ne, tu. Pa sem rekel, pa si se molil, to je Božji odgovor. Pogledam tam, odklenen, ključavnica na bilance, gume napumpane, sosedem gore, se spustim proti Dravi, se peljem, pa si mislim, haleluja, hvala te Bog, amen, uslišal sem me takoj, neverjetno, kako Bog hitro usliši, če iskreno prosimo, molitev stiskanega, evo, to je to, zavijem čez most, sredmalce se pa spomnim, sem mislim, da bicikl tehnično gledano v krovu. Gledam, končem dati se bicikl sred mesta, se rečem, če me ga zdaj ukradejo, naprej so v težavah. Vzamem tisto ključavnico, se rekel, ajde, če si mi že toliko zrihtal, me pa še to zrihtaj. Pravim, prvič nič, drugič, 217. Evo, tu je naš Bog. Uslišal bo naše prošnje, zato ker nas ima rad. Včasih tudi ne na tak način, kakor si mi predstavljamo. V njegovem času je bilo polno farizejev in pismouku, izvedencev za prepoznavanje Božje govorice, pa ki je Jezus pregovoril, ga naj so zastopili, naj so prepoznali, da je tu Bog. Tudi nam bo včasih spregovoril na tak način, da ne bomo vedeli, da je tu on. Ampak postni čas je fine čas, primeren čas, da se učimo nove govorice, da nam Bog spregovori na drugačen način, da nas preseneti, ker on je Bog presenečen.